november je čas za zakonsko določeno menjavo pneumatik na vozilih. Velikokrat pa je to tudi trenutek, ko lahko vaše vozilo ustrezno pripravite za vožnjo v mrzlem, mokrem in zasneženem vremenu. Od 15. novembra do 15. marca naslednjega leta mora imeti vozilo v skladu z zakonom pravilo cestnega prometa in pravilnika o delih in opreme vozil prometa na slovenske ceste ustrezno zimsko opremo. Naj začetek razčistimo, kaj so zimske razmere. Zakon pravi, da je to tedaj, ko se ob sneženju sneg oprema vozišča, ali je to zasneženo, zaledenelo, ledena ploskev ali poledenelo poledica. To med drugim pomeni, da je zimsko oprema vezna tudi pred zakonsko določenim rokom ali po njem, če so na ceste takšne razmere. Nizke temperature, sneg, led lahko vplivajo, lahko voznikom povzročijo veliko neprijetnosti ali celo ogrozijo varnost v prometu. Zimske pneumatike so tiste pneumatike, ki imajo na boku proizvajalce označbo M plus S, M.S ali M-S. Kanali pneumatik, ki štejo za zimsko opremo, morajo biti globoki najmanj 3 mm. Pred vožnjo zimske razmere tudi vedno poskrbite, da bodo stekla in vzvratno gledalo očiščeno in da se med vožnjo ne bo raztresal led, sneg, voda in druge snovi. V najslabšem primeru se lahko uporablja tudi letne pneumatike in ustrezno snežne verige za posamezna kolesa, pogonska kolesa. Ampak moramo vedeti, da so letne gume pri nizki temperaturi trše kot zimske, zimske pa imajo med drugimi tudi kanale, ki jih je zelo veliko, leti pa so širši in globije, kar nam omogoča boljši oprijem gum v snegu. Dober oprijem je zelo pomemben za varno vožnjo, pri pospeševanju in še bolj pri zaviranju, pa tudi pri zavijanju. Priporočljivo je, da imamo v zimskem času poleg verig v avto še manjšo čvrsto lopato, baterijsko svetilko, metlico za sneg in strgalo, tople oblačila, kako odeko, rokavice za namešanje verig, kabelne za vžig avtomobilov, pa še kar lahko bi dodali do zraven. V zimskih razmerah je treba temu ustrezno prilagoditi vožnjo. To pomeni voziti bolj previdno, več prevedevanja in bolj počasi. Ker sami izhajam iz stroke, vam svetujem, da svoje vozilo pred zimo odpeljete na servis, kjer vam strokovno preverijo še stanje gum, akumulator, hladilno tekočino, tekočine za pranje vetrobranskega stekla, luči, metlice brisalcev, stanje akumulatorja in pritisk v gumah. V zimskem času je tudi fajn, na primer, ko se optika pregleda. Optika pomeni stekanje koles, previs za ostajanje, če obrava gum, ko se to da odstraniti, čisto enostavno se našpono na mašin, gorek se naštelo in če je naštelo, tudi nemamo obrave poznejših stroškov. Optika par evrov, stroške obrabe gume so pa lahko zelo velike. Ne? In to priporočam tudi pri vsake, bilo kje se kak zadene, kak je ležeči policaj ali kak je robnik, da se da preventivno preveriti, saj ni potrebno vedno staviti, da se tam preveri. Je zelo priporočljivo. V zimskih razmerah tudi je to, na primer, gume menjavom priporočamo, ko se zmeri antifriz. Antifriz bi naj bil nekaj do minus 25, če je tu 30, ni problem, je še boljša. Ne pa preveč, ne. Če pa ne zamenjamo, če premalo, da je voda noter, se zimi lahko zgodi, da prije do razpoka bloka motorja, glave motorja in so kar velike stroške. Tako da to obvezno preverite pred zimo. Preverite tudi stanje za tekočine, za steklo, tudi to mora biti do določene stopinj minus, drugače ne šprica na steklo vodo. S to mašino tudi enostavno preverimo tekočino za steklo, koliko kaže minusa, pa tudi antifrico. Tako obstaja vse različne pripomočke, s katerimi tudi pomagamo pri takih meritvah. Za konec vam želim predvsem varno vožnjo in čim manj nevšečnosti pri vožnji. S tem, ko bomo poskrbeli za ustrezno pripravo avtomobila na zimo, bomo med vožnjo bolj sproščeni ter pozorni na druge udeležence v prometu. Saj bomo vedeli, da je naše vozilo brezhibno pripravljeno na zimske razmere, posledično pa se bomo bolj varne počutili tudi sami.